Začetki medicinskega izobraževanja na Slovenskem segajo v leto 1693, ko je bila v Ljubljani ustanovljena Akademija Operosorum. Med njenimi medicinskimi predsedniki je bil tudi dr. Marko Grbec, tudi Gerbecius, ki je prvi na svetu popisal simptomatiko popolnega atrioventrikularnega srčnega bloka. Ta je bil diagnosticiran metodološko, pravilno, šele z odkritjem elektrokardiografije nekaj stoletij kasneje. Leta 1782 je Ljubljana dobila svoj medikokirurški učni zavod. Ta je bil ukinjen leta 1850. Je pa v času okupacije Francozov in ilirskih provinc med leti 1809 in 13 tukaj nastala nekakšna predhodnica medicinske fakultete, ki pa žal ni dala prvih diplomantov, saj so prej Ljubljano in ilirske province okupirali Avstrijci. Šele po koncu Prve svetovne vojne je Ljubljana dobila svojo univerzo in kot ustanovno članico tudi nepopolno medicinsko fakulteto. Ta je lažje živela z donacijo doktorja Ivana Oražna, ki je študentom poklonil dva študentska domova. Med drugo svetovno vojno je fakulteta prenehala delovati, a je bila v juliju 1945 ustanovljena popolna medicinska fakulteta.